Petek, 7. april leta gospodovega 1663. Ura pa je približno 11-19 minut. Kam le čas beži? Nikam, Borkama doma! 3 leta, 9 mesecev, pa 5 dni že čepim na tem frdamanem otoku. Sam, z eno flašo ruma, s enimi gatami in to malo opreme, kam je ostalo po brodolomu. Čakam. S čakedlem, da me bo poslal mimo kako ladjo, ko me bo vzelo na krov. Ali pa da me vsaj on vzame k sebi. Če mi je že namenil, da bo ta otok Bogu za hrbtom moje zadnje postajališče. Žive, v spomin na dan, ko sem te rešil, boš Petek. Ti, Petek. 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 Jaz, Robinson. Robinson. Robinson, Petek. Petek. Robinson? Ja! Mogoče vse mi zmo! Čisto bela smo, če bi si nala, da mi napol ti divja. Te že dogučam, čim več ti moram govoriti, se pogovarjati s tebe, pa se boš prevadil. Če deluje na rožah, pa ne bi na človeku. Družbo, mam, družbo! Veš, kaj to pomeni? Po 3,5 letih čakanja. Čakal sem te, kolikor je ten. Ko sem se jutro za jutro oziral po vzorju, izklonanem jadro, zastavo, pikico, karkoli, kar bi me spominjalo na človeško bitje. Ni lahko, ti povem. Pa sej ne, da moram imeti prostor nekaj poleg sebe. Včasih človek je čas prevašil, bil sam. Nisem doma, kakor stavim. Pa, daj prej. Daj prej. Ja, prej. A še zmeraj ne štekaš preteklina. Tega, nimate v tem vašem trapastem ternoboltem jeziku. Ti, pred časom, ko si bil bolj mlad. Mlad. Ko si bil bolj mali. Jaz mali? Seveda, da mislim, to pa je, ko je bil mali. Potem. Pravljaj, babam tako k temu pogovoru. Poslušaj me zdaj. Mi, moški, imamo tu med bogami eno stvar. Ni namenjena njih samo za stvari. Nasprotno, brez tega inštrumenta bi še bolje. In, ker se zavedamo pomembnosti tega, se bomo z nami pogovarjamo o tem, koliko smo že Damn.